Dvanajst deklet na delo gre, ali kaj vam zdaj povem? Enajst pa jih nazaj ne gre, ali kje so pa one? Enajst pa jih nazaj ne gre, ali kje so pa one? Čez dan korajžno delajo, ne zmislijo na smrt. Ne vejo, kaj zdaj vladi bo, je strašen grob odprt. Ne vejo, kaj zdaj vladi bo, je strašen grob odprt. Ko notri vladjo stopijo, so vse vesele ble, a ladja se prevrnila, a zdaj so hvodi vse. A ladja se prevrnila, a zdaj so hvodi vse. Ali ena je tak srečna bila, da prišla je z vode, druge pa Boga prosijo, držijo gor roke. Druge pa Boga prosijo, držijo gor roke. Pomagaj, draga Nanika, kričijo vse na glas. Jaz rada bi pomagala, ne morem tja do vas. Jaz rada bi pomagala, ne morem tja do vas. Največ imajo žalosti preljubi starejši in tudi velike bridkosti za vtopljene hčeri. In tudi velike bridkosti za vtopljene